srečanje z tamburaško skupino oziroma z DPD Svoboda, ali pa takrat Svoboda Gabarje, sega v tista leta okrog 1970-72, ko sem kot gimnazijka potrebovala prostor, kjer bi lahko igrala klavir, in mi je moj oče, takrat je bil podpredsednik društva, omogočil, da sem to počela v teh prostorih. Ob tem sem se seveda srečevala s temi člani tamburaškega orkestra, z člani harmonikarskega orkestra, tudi z pevci in nekako pač je prišlo do tega, da so me povabili, če bi mogoče želela sodelovati v tamburaškem orkestru. Ravno v tem času se je pojavil kar precejšen posip, zaradi tega, da so se nekateri člani poročili, odšli drugam, v šole, v študij, na študij in smo pač poskušali na nek način zapolniti tiste vrzeli. Hitro mi je uspelo, da sem nekje se vključila, vodja je bil takrat Pelih Ferno. Ob tem smo povabili, no, so povabili še, tudi moj brat je začel zraven igrati, oče je potem že tam zraven in nekako smo začeli pač z koncerti, kvaliteta se je potem kar nekako dvignila, smo imeli nastope. No, pa tudi potem se je začel spet en osip in potem smo na nek način morali pridobiti mlade člane. Ker nismo bili na taka starejša generacija, ne starejša, ampak živeli smo pod mlade. Odločili smo se, da bomo malčkem po šolah promovirali tamburaško glasbo, kar itak jo nihče ni poznal, ali pa zelo redki. Na teh šolah smo potem kar uspešno predstavljali te našo dejavnost, inštrumente, druženje in na tak način pridobili kar precejšnje število mladih, ki so se prišli predstaviti, seveda prvo spremstvo staršev, da bi pač želeli tudi sodelovati. In iz tiste množice je potem seveda nastala na skupica, ki pa je potem pa je resno zagrabila in se začela učiti. Potrebno je bilo te otroke, ker to so bili tam drugi, tretji razred, niso imeli pojma o nekih notah in jih je potreba na nek način naučiti, pa so me nekako kot bodočo učiteljico zadolžili, da jaz pripravim tako mini šolo za te pač pripravnico. Tako da je nastala v bistvu že tudi ena pripravnica teh otrok, pa potem tisti, ko so že nekaj več znali in orkester. Skratka, to se je kar lepo razširilo in sekcija je lepo delala. Vedno pač pride pol do nekih osipov, to je že potem obdobje, ko je bilo treba iti na fakultete in to skratka, s tem podmladkom smo potem nekako delali. To je bilo druženje, bilo je veselo, bilo je prijazno, vsi smo bili eno, družili smo se tudi z ostalimi člani sekcije, skratka, prirejali razne maškarade, otroci so bili navdušeni, seveda, ne. Poskušali smo z vsem mogočim, skratka, bilo je eno, dihali smo s tem domom. Mi smo bili, bom rekla, tamburaši, pa tudi ostali smo bili vsi svobodaši. To je bilo ne gibanje, ampak pripadnost društvu in nič se ni moglo zgoditi, da nismo vsi sodelovali. Ob tem smo se seveda odločali tudi za kakšne izlete, malo je prispevala kakšna firma, malo kakšen denar, pa smo si sposobili kakšen avtobus. Skratka, bili so izleti, smo se tudi tam lepo imeli, vsi iz društva. V vse te množici izletov, ki smo jih pač imeli, eni so bili takšni, drugi drugačni, gostovali smo v Avstriji, gostovali smo v Lipici. Najbolj specifično se mi je pa vtisnil v spomin izlet, ki smo ga imeli v Benetke. Tam smo potem bivali v nekem manjšem hotelu, ki je imel ta atrij. In smo pač rekli, bomo zvečer pripravili eno tako intenzivno vajo, kot se danes temu reče. In smo postavili svoje inštrumente, pulte in tako naprej, note. In tam so se naenkrat začela zapirati okna. Mi smo začeli igrati, smo se pač podružili. Igrali smo tudi eno serenado,
sem pozabila, kako se je, kako se je imenoval skladatelj, ampak italijanskega izvora. In takrat, ko je to šlo proti koncu, so se ta okna začeli odpirati nazaj, ljudje na oknih in so začeli ploskati. In so bili seveda vsi navdušeni. Skratka, tudi mi, še danes mi gre kurja koža, bo pa se vidi, da je kocine. Skratka, eno tako prijetno, prijetno vzdušje je nastalo in potem so kar še in še in še in najenkrat je to nastal koncert. No, iz vsega tega, seveda to je bilo krasno, smo bili vsi veseli, navdušeni, kmalo smo zvedeli, da se bo pa naš dom, stari dom, rušil zaradi tega, ker se je pač hala golovec in to se je začelo širiti in za naš dom več ni bilo v tistem okolju prostora. Moj oče, Smola Felix, je bil takrat že predsednik in nam je seveda zagotovil prostore pri takratni krajevni skupnosti Gabarje. Tam smo, tudi jaz smo seveda morali vse stvari prepeljati, tudi inštrumentov do notnega materiala. Mi smo utesnjeni, ampak smo vseeno z močmi, ki smo jih imeli kot svobodaši, seveda nadaljevali svojo poslanstvo in delali naprej. Kar nekaj časa je trajalo, da smo dobili nove prostore v prostorih bivšega Ingrada, nasproti kasarne, tam kjer je dom še danes. In bom tako rekla, če ne bi bilo mojega očeta, Smola Felixa, ne verjamem, da bi društvo kot tako vse preselilo v nove prostore. Vložil je ogromnega časa in truda in vsega. Skratka, on z vsemi nami je bil res pravi svobodaš in pripadni društvo. In tudi to je vcepil nam, marsikomu. Žal pa je potem prišlo do tega, da so ljudje začeli odhajati, eni tako kot prej so se poročili. Vse prej je bilo nekje na prostovoljni bazi. Vsi smo hodili pač zato, ker nam je bilo lepo. Čas je pa niso svoje, marsikdo več ni hotel zastojn nič narediti. Inštrumenti so dotrajali in bi bilo treba kupiti nove, ni bilo denarja. Ko smo ustanovili to šolo za tamburaše, so sicer otroci dobili inštrumente na revers, ampak jih je zmanjkovalo počasi, se obrabijo in če bi morali starši te prispevati, je bilo pač, ne bojo več dejali, ne bi bilo človek članarine, ne bi to, ne bi ono, skratko. Tistega svobodaškega duha je začelo primankovati.